Jaz sem Suzana Tratnik, sem aktivistka in pisateljica. Natašo Sukič poznam že več kot 25 let. Bili sva soborki v nevladnih organizacijah Društva Škuc za LGBT in pravice žensk. Nataša je bila vse skozi tudi odlična organizatorka raznih dogodkov in prireditev. Vedno je imela čut in posluh za manjšine in za ljudi brez pravic in v tem znamenju je tudi vedno potekalo njeno delo. Imela je tudi vedno zelo veliko idej, ki jih je tudi izpeljala do konca in jaz sem jo vedno doživljala kot zelo pogumno besedo, ki splava v vsaki vodi, v katero jo vržeš. Tako da se mi zdi Nataša zelo primerna kandidatka za županjo in bom volila.